Priložnost imate, da zaslužite strategijo zaslužka, ki je 0,6% natančna. Tukaj lahko vidiš zaslužke ljudi, ki so zaslužili s to preprosto metodo zaslužka s kriptovalutami. Klikaj spodaj, čakate popolnoma brezplačni spletni seminar, kjer bo Reni Marković iz Kopra, ki je eden najbolj uspešnih Slovencev na trgu kriptovalut, pokazal, kako lahko zaslužiš tudi ti. Ste vedeli, da lahko trade večkrat grešite, kot pa zadanete in ste na koncu še vedno profitabilni? Temu pravimo upravljanje sredstev. Zdravo, sem Reni Marković in rad bi vas povabil na moj ekskluzivni webinar, ki bo že ta torek. Klikni spodaj in se prijavi. Se vidimo.